V filmu nastopajo člani treh dolenjskih društev, Vesel teatra Dolenjske Toplice, Dobrdan teatra Prečna in teatra Otočec. Gledališče in film sta seveda povsem različni zgodbi. Je čist drugačna zadeva, no? Ampak v bistvu smo imeli neke priprave z Milanom Golobom, on nam je tukaj kar dosti pomagal. V bistvu si pa potem v tisti situaciji, no, ko si tam na licu mesta, pač se podoživiš dogodek, ki ga pač moraš, v kateri si. Pretresljivo zgodbo Martina Uhrnika so na svojstven način podoživeli tako njegovi svojci kot igralci v filmu. Težko je, pa spet tisto nazaj prideš na tist čas, ko se je to dogajalo, misla so zaprtekla, samo ne vem kaj, le, moramo iti korak s časom naprej in to je to. Ne? Moraš počasih pozabljati, pač kar se je zgodilo, se je zgodilo. Ne? Jaz mislim, da res ta človek ni bil, ker je res tak mil človek. Ne? To je tudi pol, ker smo malo spraševali te moža, kar je v osamnem zaporu, so rekli, da je on dvojno delal, samo da se je zamotil. To je zgodba o največji sodni zmoti v Sloveniji, ki močno presega regionalne okvire. Pa ne samo sodstvo, posod se pojavljajo napake. In ali so te napake narejene hoteno, ali so narejene nehoteno, v bistvu to je tisto, kar v bistvu vpliva potem predvsem v sodstvu na malega človeka. Spravi, kako sistem za svojimi napakami lahko spremenil sodo malega človeka? Premiera filma bo 7. oktobra v Novomeškem kulturnem centru Janeza Trdine, v naslednjih dneh pa bo film gostoval še v 7 krajih jugovzhodne Slovenije. Nato bo film Sramota gostoval tudi v umetniških kinih po vsej državi.